teme. Kids TV. Živjo! Danes sem z vami Maja in pa tudi naša Diana. Vabim vas v tale svoj pravljičen kotiček, kjer nas poleg pravljice čaka še joga. Ja, ponovno se bomo razgibali in spoznali nove jogijske položaje. Ste pripravljeni? Potem pa kar začnimo. Čaka nas pravljica o najprisrčnejšem velikanu. Ja, prav ste slišali, o velikanu. Zato mislim, da je čas, da se tudi mi malo raztegnemo. Dvignemo svoje roke, takole, in jih raztegnemo. In potem se nagnemo v eno smer, dobro pritegnemo eno roko in nato še drugo. Če želimo tudi mi postati veliki kot velikani, je pomembno, da se dobro raztegnemo. Tako. Velikanu je bilo ime Jure. Bil je razcapan, imel je stara in umazana oblačila in ko se je nekega dne odpravil v mesto, je tam zagledal novo trgovino. Odločil se je, da si kupi nova. Pa kar dajmo, gremo v trgovino in kupimo nova oblačila. Velikan si je kupil nove nogavice. Obujemo nogavice. Pa si je kupil nove hlače in oblečemo hlače. Kupil si je tudi novo srajco, zato kar oblečemo srajco. Znamo zapeti vse gumbe? Zapnemo gumbe. 1, 2, 3, 4 in 5. Bravo! Potem pa si je kupil kravato. Takole damo kravato okrog vratu in jo zavežemo. Znamo zavezati kravato. Takole okrog, v luknjico in zategnemo. Odlično. Kupil si je tudi čevlje. Stopimo v čevlje in kupil si je pas, da mu hlače ne padejo dol. Pa damo še pas v hlače in ga zapnemo. Odlično! Ker je bil sedaj lep v novih oblekah, se je odpravil v mesto. Korakal je, pa tako delamo velike korake kot velikan. Takole. Eno nogo dvignemo in drugo. Pa še malo korakamo. 1 in 2. Še enkrat. 1 in 2. Velikan je srečal žirafo in ta ni bila prav nič dobre volje. V bistvu je jokala in stokala, ker jo je zeblo v njen dolg vrat. Pa pokažimo, kako ima žirafa dolg vrat. Stopimo z eno nogo naprej in z drugo daleč nazaj. Malo se zaguncamo, takole naprej, nazaj, naprej, nazaj, pa še enkrat naprej. In ker ima žirafa dolg vrat, stegnemo roki počasi, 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 počasi jih stegnemo visoko. Takole ima žirafa dolg vrat. Odlično. Pa se raztegnemo še malo bolj, pogledamo gor. Wow, žirafa ima res zelo dolg vrat. Pa spustimo roki, še zamenjamo nogi, takole. Druga noga naprej in nazaj. Spet se malo zaguncamo. Naprej in nazaj, naprej in nazaj. In spet stegnemo roki, takole. Gor, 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 rastejo. Odlično. Kako zelo dolg vrat ima ta žirafa. In velikan je razmišljal, ali lahko pomaga. Seveda, kravato lahko sname, snel jo je in jo dal žirafi za šal. Žirafa jo je zavila okrog svojega dolgega vratu in zavijamo. Zavijamo še z drugo roko. Zavijamo, zavijamo. Odlično. Velikan je bil zelo vesel, ker je pomagal žirafi. Žirafa pa ni bila prav nič več žalostna, ker jo ni zeblo v vrat. In ko se je velikan odpravil naprej, je spet nekaj zaslišal. Neko jokanje, stokanje. Zanimalo ga je, kdo je še žalosten. In tam je zagledal kozo. Koza, zakaj si slabe volje, je vprašal. In koza mu je povedala, da je zaradi močnega neurja na njenem čolnu raztrgalo jadro. Jure je razmišljal, moja srajca je tako ali tako zelo zmečkana in mi ni prav všeč, zato ti jo dam in jo uporabi za jadro. Koza je res uporabila srajco, jo postavila na mesto jadra, potem pa se usedla na svoj čoln. Takole naredimo čoln, dvignemo eno nogo, dvignemo drugo nogo in dvignemo roki. Nam je uspelo narediti čoln. Bravo! In potem veslamo. Primemo vesla in veslamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
časa veslala, potem pa je močno zapihal veter. Mi pomagate, kako piha veter? Počakajte. Najprej malo pomasiramo nos. Pa pomasiramo nos, veste zakaj? Zato, da naredimo globok vdih prav skozi nos takole. In potem pihnemo. Ja, tako je močno zapihal veter. Ponovimo še enkrat. Pomasiramo nos, trdimo dih in pihnemo. Koza je po reki odplula daleč naprej. Velikan pa je bil še bolj srečen, ker je pomagal še njej. Ko se je sprehajal, pa je spet zaslišal neko jokanje, stokanje, tokrat prav milo. Zagledal je pogorišče. Ja, zgorele so male hišice, hišice od mišk. Bil je presenečen, koliko veliko mišk je tam. In ko jih je gledal in razmišljal, kako jim lahko pomaga, si je rekel, lahko jim dam svoj čevelj. Moj čevelj je velik, miške pa so majhne, pa bodo zlezle notri. In res, male miške so zlezle v čevelj in imele nov domek. Pa še mi zlezimo kot male miške. Usedemo se na pete, pripravimo prske in kot miške zlezemo naprej. Vse dokler naša glava ne počiva na tleh. Male miške so tako imele svoj nov domek. Jure je bil še bolj vesel in se odpravil naprej. Spet je korakal in tudi mi korakamo. Kot velikani dvigujemo noge. 1, 2, 3, 4, 5. Napnite ušesa, ali slišite? Spet nekdo joka, stoka, jamra. Ojoj, kdo pa je? Prišel je do tabora. Jure je tam zagledal veliko šotorov. Dajmo narediti šotor. Noge damo narazen. Pa poglejmo, kdo se skriva v tem šotoru. Takole pogledamo notri v šotor. Ste videli, kdo se skriva v šotoru? V šotoru se je skrival lisjak. Lisjak je bil žalosten, ker je njegov šotor zalila voda in njegova spalna vreča je bila blatna in umazana. Pokažimo lisjačka, eno nogo damo naprej, drugo nazaj, stegnemo roki. Se spet malo zaguncamo naprej, nazaj, naprej, nazaj, še enkrat naprej. Lisjaček je vse dežne kapljice spravil svojega velikega košatega repa. Pa še na drugo stran. Zamenjamo nogi. Takole. Stegnemo roki. Pa še z te strani. Je kapljice dal dol. Takole je obrisal svoj rep. In nato je Jure razmišljal, ali tudi njemu lahko pomaga. Njegova velika nogavica bi bila pravšnja za to, da bi lisjaček jo lahko imel za spat. Zato jo je sezul in lisjak je bil zelo vesel. Hitro je smuknil vanjo in zaspal. Jure je imel še večji nasmeh in sreča je bila neskončna. Odpravil se je naprej in pri močvirju zagledal kužka. Kuža je stokal, lajal, ker ni mogel domov. Zemlja je bila tako namočena, da so se njegove tačke pogrizale v tla. Jure je ponovno razmišljal. Tokrat je vzel svoj pas, postavil pas na tla in povedal kužku, da gre lahko čez pas domov. Kuža je bil vesel in pomahal z repkom. Pa še mi pomahajmo sem in tja in pomigajmo z našo ritko. Takole se spremenimo v kužke in potem pomigamo sem in tja, sem in tja. Tudi kuža je prišel domov. Juretu pa so hlače padle dol, ker jih pas več ni držal, ker ni imel srajce, ga je zazeblo. In zato se je odločil, da se odpravi domov. Na poti do doma
je želel v trgovini kupiti nova oblačila, vendar je bila trgovina zaprta. Zato je doma spet oblekel tista svoja stara, umazana, razcapana oblačila. Nič hudega, si je rekel, sem pomagal veliko živalim, tudi če imam jaz zdaj stara oblačila. Ker pa je bil utrujen, se je odločil, da se malo uleže, malo zaspi. Vendar ni dolgo spal, ko je nekaj potrkalo pri njegovih vratih. Takole, tak, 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 tak. Bil je začuden, ni pričakoval obiska. In ko je odprl vrata, je tam zagledal živali. Kdo mislite, da je prišel na obisk? Ja, žirafa, miška, lisička, koza in kuža. Bravo, prav ste uganili. Vse te živali so prišle k njemu na obisk. In veste kaj? Prinesli so mu veliko darilo. Jure je bil zelo vesel darila. Odprl ga je in notri zagledal krono. Dal si jo je na glavo. Zraven pa je pisalo, ker najprisrčnejši si velikan, od nas za kralja si izbran. Živali so bile tako hvaležne Juretu, da so ga kar izbrali za kralja. Jure je bil vesel, živali pa tudi. In po dolgem dnevu je bil čas, da se vsi skupaj malo odpočijejo. Pa si odpočimo še mi, ker smo se malo razgibali, da se uležemo na tla. In ko tako mirno ležiš, odpočiješ, prstke na nogah, obe nogi, odpočiješ trebuh in hrbet, pa obe roki. Odpočiješ cel svoj obraz,